brat, srečna sva, da smeva danes stati tu pred oltarjem, ko prikajaš k njemu ti, najin brat. Srečna sva, da smeva v rokah držati križ, ki nam pribili so ljubezen. Tvoje roke bodo mrtvi les objele, a srce tvoje najživega Boga objame. Vemo, že dolgo je tega, kar si se zanj odločil in svoje življenje mu izročil. Nikoli ne jemlji nič nazaj, ostani mu zvest, saj on ti bo zvest do konca dni in še v večnosti. Naj križ ti da moči v dneh trpljenja, naj ti bo luč, ko boš za ovčicami hodil, in opora, ko ljudi boš preko zmot nebesa vodil. Gospoda zaupaj. Molimo. Nebeški Oče, tvoj sin je trpel na križu in svojo smrtjo in vstajenjem odrešil človeški rod. Blagoslovi, prosim, ta novomašni križ in mi pomagaj, da bomo pogledu nanj vdano sprejemal križe vsakdanjega življenja, hodil po poti Evangelija, rastel v ljubezni do vseh bratov in sester in varno prišel v nebeško slavo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Thank you.
Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občinstvo Svetega Duha z vami vsemi. Dragi novomašnik Primož, starša, brata in ostali sorodniki novomašnika, pozdravljeni vsi, ki ste prišli danes od blizu in daleč na današnje novomašno slavje. Veselim se z vami, dragi bratje, v duhovništvu. Očeta župnija monsenjorja Jožeta Kastelica, ki nas bo danes tudi nagovoril svojo kleno besedo, stiškega opata patra Janeza, zaslušnega opata patra Antona, našega rojaka in vse ostale. Sestre Korpus Christi, katerih karizma temelji na služenju duhovnikom in katerih glavni zavetnik je arški župnik sveti Janez Vianney, so nam iz svoje hiše za današnjo slovesnost prinesle njegovo podobo. Poleg kipa svetega Jožefa, ki je zavetnik naše župnije in v čigar čast bo novomašnik skupaj z nami opravil to sveto daritev, nas tako spremlja kip svetnika, ki je zavetnik vseh duhovnikov. Oba svetnika sta, kakor je že večkrat omenil novomašnik, tudi njegova top svetnika, se pravi zgled. Evharistija, ki je najtesneje povezana z duhovništvom, je središče naše vere in današnjega praznovanja. Saj bomo tudi v Božji besedi slišali, kako sta učenca Jezusa prepoznala polomljeno kruha. Evharistični svetnik Janez Vianney je bil duhovnika posvečen 13. avgusta. To pa je tudi dan, ko je bil rojen naš novomašnik Primož. Sporočilo je jasno. Na začetku svete daritve obžalujemo svoje grehe in pomankane ljubezni do svete Evharistije. Vsemogočnemu Bogu, usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Thank you.
Vsemogočni Bog, prve začetke odrešenja človeškega rodu si zaupal zvestemu varuhu svetemu Jožefu. Tvoja cirkev naj po njegovi priprošnji vidno ohranja in dopolnjuje skrivnost odrešenja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občinstvu Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz 5. Mojzesove knjige. Zapoved, ki ti jo danes dajem, zate ni pretežka in ni oddaljena. Ni na nebu, da bi mogel reči, kdo se bo za nas povzpel nebesa, da nam jo prinese in jo da slišati, da jo bomo mogli izpolniti. Tudi ni onkraj morja, da bi mogel reči, kdo se bo za nas odpravil čez morje, da nam jo prinese in jo da slišati, da jo bomo mogli izpolniti. Kajti prav blizu tebe je beseda, v tvojih ustih in v tvojem srcu, da jo lahko izpolnjuješ. Poslušali smo Božjo besedo. Iz pisma apostola Pavla Efežanom. Moč zajemate v Gospodu in sili njegove moči. Nadenite si celotno Božjo bojno opremo, da se boste mogli upirati hudičevim zvijačam. Kajti naš boj se ne bije proti krvi in mesu, ampak proti vladarstvom, proti oblastem, proti svetovnim gospodovalcem te mračnosti. Proti zlohotnim duhovnim silam v nebeških področjih.
Zato sezite po Božji bojni opremi, tako da se boste mogli ob hudem dnevu upreti, vse premagati in obstati. Stojte torej prepasani okoli ledi z resnico, oblečeni v oklep pravičnosti in z nogami obutimi v pripravljenost za oznanjevanje Evangelija miru. Predvsem pa vzemite ščit vere, z njim boste mogli pogasiti vse ognjene puščice hudega. Vzemite tudi čelado odrešenja in meč duha, kar je Božja beseda. Ob vsaki priložnosti molite v duhu, z vsakršnimi molitvami in prošnjami. V ta namen bedite z vso vztrajnostjo in molite za vse svete. Molite tudi zame, da mi bo dan govor, ko bom odpiral usta, tako da bom neustrašeno oznanil skrivnost Evangelija, za katerega upravljam poslanstvo v verigah in govoril o njem s srčnostjo, kakor je moja dolžnost. Poslušali smo Božjo besedo. Izmed Jezusovih učencev,
sta šla prav tisti dan prvi v tednu trg Emaus, ki je 60 tečajev oddaljen od Jeruzalema. Govorila sta med seboj vsem tem, kar se je bilo zgodilo. Med tem, ko sta se pogovarjala in se spraševala, se je sam Jezus približal in šel z njima. Njune oči pa so bile zadržane in ga nista spoznala. Približali so se trgu, kamor so šli, in on se je delal, da gre dalje. In silila sta ga govoreč, ostani z nama, proti večeru gri, in dan se je že nagnil. Vstopil je, da bi ostal z njima. Ko je pa sedel z njima k mizi, je vzel kruh, ga blagoslovil, razlomil in njima dal. In odprle so se jima oči in sta ga spoznala. On pa je izginil izpred njiju. In rekla sta drug drugemu, ali ni bilo najno srce goriče v nama, ko nama je po poti govoril in razlagal pisma. In vstala sta še tisto uro in se vrnila v Jeruzalem. Našla sta zbrane najstire in tiste, ki so bili z njimi, in ti so pripovedovali, Gospod je res vstal in se prikazal Simonu. Tudi ona dva sta pripovedovala, kaj se je bilo zgodilo na poti in kako sta Jezusa spoznala po lomljenju kruha. To je Kristusov evangelij. Pater mi Christus. Lep dobro dan prav vsem, lepo pozdravljeni Jezusu Kristusu, odrešeniku sveta. Najprej pozdravljam Primoža, ta lepi cvet vaše župnije, ki je dan od Petra in Pavla Kristusov duhovnik. Pozdravljam njegove starše, brate, gospoda župana, doktore Zupančiča, ki je sva edina in tu zbrana, ki sva vedno tej cerkvi. Danes sva kar dvakrat, na sliki in tu fizično. Lep pozdrav gospodu župniku, ki se tako trudil, da je pripravil to lepo slovesnost, gospodu dekanu, obema stiškima opatama in župniku stiške župnije, s katero smo bili toliko tisočletij povezani in del njene družine. In vsem sestram, posebej še sestri Metki, ki izhaja iz naše župnije in je vedno povezana z nami z molitvijo in veseljem spremljanjem. Na praznik in god svetega Petra in Pavla smo v Ljubljani doživeli čudovito slovesnost, posvečenje novih duhovnikov, med njimi je tudi naš Primož, pretresljivo. Na tla so legli na obraz, ponižno pred svojim Bogom, ki je veliki Bog našega življenja, pred Jezusom Kristusom in bili so posvečeni, potem ko smo prosili vse svetnike v nebesih, naj jim pomagajo. Mislil sem si, tu so tudi med svetniki stari starši od Primoža. Za Bukovčevo 20. kako bi bila mama vesela, če bi Bog dal, da bi doživela današnji praznik. Ali po atini strani iz Iga. In vsi naši farani, ki so toliko dobrega storili, da imamo tudi cerkev, da smo družina Božjih otrok, ki so delali in molili, samo mi učeno mamo se spomnimo, pa naše ključarje, Gustina, Francina,
in še druge, može, ki so z lopato, krampom ali s čem drugim gradili to svetišče. Z nami so. Samo način bivanja je drugačen. Mi smo še zemeljski podobi, oni pa so poveličeni pri Bogu. Molili smo za naše novomašnike in prosili Svetega Duha, da bi jih vodil, posvečeval, da bi se naselil v tistem prostoru, kjer je naša krstna milost Božje otroštvo in jih je posvetil za službo oltarja za Kristusove duhovnike. Vsa cerkev je molila in pela, pridi, pridi Sveti Duh. Tudi mi se v duhu pridružimo tej množici vernikov iz različnih župnij in sedaj veselo zapojmo. Pridi, pridi Sveti Duh. Misel in želje v tej pridigi je samo ena sama, da bi tudi jaz in ti, draga sestra in brat, danes začutila, da nismo sami na poti življenja, ampak da nas stali Kristus ljubi, spremlja, nam pomaga, nas vodi in že dopolnjuje tisto, kar nam bo po smrti dal poveličeno življenje v nebesi. On je resnično tu, da bi ga srečali, da bi ga prosili, da bi se mu izročili, da bi ga počastili. Primož ga je srečil najbrž na poseben način. Drugače se ne bi odločil za duhovniško pot Jezusa Kristusa. On ve, da v tem razkristjanenem, pokvarjenem svetu, če smijem pesimistično praviti to besedo, ni biti danes lahko duhovnik, a je še toliko bolj potrebno, da vabi Boga med nas, da ga kliče. Nadškofa Perka so spraševali, zadnji smo družini brali, a si vedel, kam greš, ko si šel bil grad za škofa? Vedel sem, poznal sem, pred očmi so mi bili vsi križni težave, ki so me čakale. In zakaj nisi odrekel se tej službi? Zato, ker imam rad svojega prijatelja in mu nisem hotel reči ne. In ta prijatelj je moj Jezus Kristus, odrešenik in Bog in človek. Tudi Primož je rekel, Gospod Jezus, tu sem, porabi me, pošli me in danes stoji med nami kot Kristusov duhovnik, kot pričevalec, kot posvečevalec, kot pričevalec, kot oznanjevalec Božje besede. Kakšno veselje, kakšna sreča, kakšen ponos. Tu zemeljsko pot se tako hitro pretaka. In jo dopolnjujemo in končujemo, a vemo, v svoji grešnosti, minljivosti in nemoči nas je odrešila ljubezen Božjega Sina Jezusa Kristusa in nas življenje vedno spremlja. Kako smo srečni in bogati. Zato prosimo danes, da bi Jezusa videli z notranjim srcem, da bi mu sledili, da bi bili njegovi. Spomnim se, kako so mi pripovedovali, kako je zbolel mož, ki ni bil veren. Morda je bil otroštvo, da je krščan, potem pa oddaljen od cerkve, vsega, kar se dogaja pri oltarju. In ko je prišla starost in bolezen, je rekel, ko bi le Bog je bil. Nam pa ni treba kaj takšnega reči. Mi pa vemo, Bog biva, Jezus Kristus nas ljubi in nam pomaga. On je na poti življenja vedno z nami. Mi smo Jezusovi, pogledajte ta lepi križev pot. Vsaki postaji najdemo koga svoje probleme in priča nam, Jezus Kristus te spremlja in ti pomaga, te ljubi, nosi tvoj križ, tvoj greh in tvoje bodočnosti obljublja. S teboj živi in z njim bo živel tudi dio večnosti. Jezus v nas, Jezus z nami. Bil sem na praznik grešnega telesa, sem imel to srečo, da sem s duhovnikom v mirni peči pri sestrah vodil
procesijo rešnega telesa. Pohodniki smo šli, ker so celice. In na vsaki celici, kjer je bila, kjer sestra domuje, je pisalo Jezus Kristus. To pomeni, v tej sestri živi Jezus, ona se je odločila za njegovo pot. Kaj šele v Primožu, v duhovniku živi Jezus, zares živi. In ga osrečuje in mu pomaga in prihaja po njegovi službi, krevnim, bolnim, trpečim, umirajočim, zakoncem, vsem, ki so v stiskah in deli po Jezusu Kristusu Božjo milost. Bil je mesec januar, konferenco smo imeli. Vsi otroci so bili doma, ki so imeli počitnice, pa so prišli v župnijsko cerkev k maši. Po maši pride en fantik domov pa pravi, mama, ti ne veš, koliko Jezusa sem danes videl v cerkvi. Kako to govoriš, Jezus je samo eden. Se si rekla, da je vsakem duhovniku Jezus. Res, vsakem duhovniku živi Jezus na skrivnosten način in prihaja k nam in nam prinaša veselje, odrešenje in srečo. Ko sem prvič stopil med vas kot župnik, sem sklenil eno. Nobene maše ne bomo še v Ivančni Gorici, da ne bi molil za vse ljudi, za verne in nevirne. In veliko krat smo rekli pri maši ob nedelja, Gospod pomagaj vsem ljudem iz naše župije, vernim in nevernim, da bomo srečni, da se bomo zveličali. Pride na železniško postajo, ostaje mi neka gospa, ki sem je pozneje tudi crkveno pokopal. Pravi, župnik, jaz nisem verna, ne hodim v cirku. Sem pa zelo vesela, da molite tudi za nevirne. Jezus Kristus je prišel za odrešenje vseh ljudi. Za vse ljudi prihaja tudi danes po duhovniku, predvsem v evharistični skrivnosti, ko nam deli samega sebe poveličeno življenje svoje ljubezni, vse tisto, kar nam je zaslužil na križavem potu, svoje smrtjo in stajenjem, prihaja in nas objema. In nas nikoli ne bo zapustil, nam bo vedno pomagal. Zato smo danes srečni in veseli, ker imamo novega duhovnika, po katerem bo Kristus prihajal med nas in nam delil svojo ljubezen. Delil svojo ljubezen. Ker ima on popolno ljubezen za vse nas. Zato, bratje in sestre, ko bote šli domov, pojdite veseli s poročilom Jezus me ima rad, Jezus me nikoli ne bo zapustil, Jezus mi bo vedno pomagal. Mož je zbolel, prosili so me, da bi ga šel obhajati. In ko sem prišel v hišo, sem začel malo mačkati, se veste, kako je težko reči pravo besedo. Pa me pogledal pravi Gospod, nič se ne bojte, vem, da se dopolnjuje moje življenjsko pot. Vse življenje sem bil povezan s starim Kristusom, kot otrok v verni družini, z župninsko skupnostjo pri oltarju, kot fant, ko sem iskal svoje sopotnice, da sem osnovala verno družino, kot mož in oče, ko sem zgajal svoje otroke in sem vedno Jezusa prosil, blagoslavlji našo hišo. In sedaj prihaja. Prihaja tisti najlepši dan življenja, ko bom dopolnil svoje bivanje. Dopolnil in bom šel k Bogu domov. Kako lepo sporočila. Dopolnil. Vsi ga bomo dopolnili. Mnogi so danes odšli proč in imajo več poti povezave z Jezusom. Mi pa jo imamo in jo bomo ohranili, ker je ta edina polno življenja. Doma je živela. Sin je odšel v Ljubljano, dobro sem jo poznal. Vsak dan je prišla k maši. Njen mobitel je bil rožni venec, tako kakor tih 13 postaji jokajoča žena, ki joče za svojimi mrtvimi sinovi. Pogovarjala se z Bogom in vsak dan molila za svojega sina, ki je zapustil vero. Umrla je s rožnim vencem v roki. Ko je prišel sin domov, se je zjokal, nič več mame. A ljudje, ki so hodili kropico, pripovedovali drugače. V Bogu je odšla, srečna se, da je bolj, kako je bila na zemlji. In ko je duhovnik maševal, je tako lepo razlagal, kako je naša domovina v nebesi. Da je Jezus rekel, odhajam, da vam prostor pripravi in bom zopet prišel in vas k sebi vzel. In tiste dni je začel razmišljati. Veliko imam. A najvažnejše sem zgubil,
pogled v večnost, mir v srcu, njegovo nazočnost, ki nam je zapustil pod podobo kruha. On je naši mami bil, moji mami bil vse. In župnik je rekel, niste izgubili, samo pred nami odšla in je pri Bogu v nebesih. Kakšno sporočilo, kakšna sreča, kakšno veselje, kakšna moč, kakšno upanje. Zato, bratje in sestre, zahvalimo se danes Bogu za dar vere. Obnovimo vero in utrdimo vero v svojem srcu. Oklenimo se Kristusa, vsako nedeljo pri maši veliko bomo prejeli, saj veliko potrebujemo. In ponimo za primoža, da bi nam znal deliti Božjo besedo. Tako lepo je izbral berila iz stare zaveze o zapovedih. Zapovedi niso daleč od tebe, ni samo stran morja, ampak v tvojem srcu so. Razlagaj jih samemu sebi in jih spolnjuj. Razlagaj jih ljudem, da bodo živeli po zapovednik. So kako smer okazi, da se jih drži srečno živi in srečno umrje. Z mladino smo romali po Evropi, prišli smo na Celovec, na glavni trg in skupina mladih je igrala tam na različne inštrumente in prepevala. Nenadoma stopi pevovodje pred nas, ki nas je bilo kar zajetna skupina in vpraša, kakšen temelj življenje imate? Gledali smo ga. On pozame svetopismo, ga postavi pred nas in stopi nanj. In pravi, mi živimo po Božji besedi, po iz Boga, ki daje moč našemu življenju. Zato smo danes slišali, pojdi k Bogu in se napolni z Božjo močjo. Dragi primož, naj bo tvoja življenjska pot srečna in vesela, zato ker bo Jezus s teboj in boš ti z njim. Naj bo tvoja pot blagoslov vsem ljudem, katerimi boš poslan. Poslan boš od škofa, ker si se škofu izročil. Poslan boš tja, ker te bo Bog najbolj potreboval. Bodi rad tam, ker si, in bodi rad duhovnik. Ko sem sam priromal vaš kraj, so vsi rekli, tu ne bo nič. Tu ni nobenega upanja, nobenega uspeha. Poglejte, bratje in sestre, po 19 letih, kakšno lepo občestvo, kakšno lepo petje. Kaj vse je med nami in v nas. Naj bo Bogu hvala za vse, kar smo imeli lepega prejeli in kar imamo. In ostanimo še naprej kristjani in častimo Marijo, svojo mater. Prosimo Marijo, naj bo s našim primožem na poti življenja, zato veselo zapojmo, kar naj tudi on se življenje ponavlja. Duhovnik plečniku prinesel najsvetejše, kaj je takole prosil, gospod arhitekt, ponudite mi roko, da je pobožam in poljubim. Vaša roka je toliko lepega načrtala, da se bom zares srečen, če bom smel poljubiti. Plečnik pa je rekel, ne jaz, ne vi, ampak jaz moram poljubiti vašo roko, ki mi je prinesla kruh življenja Jezusa Kristusa, moja največja sreča in popolna sreča v nebesih. Dragi primož, blagoslovi se, da je Božje ljudstvo in stegni roko in molitev na naše srca. Pred nedavnim sem bil v neki družini na obisku in na koncu je mož prosil gospodar takole, gospod župnik, blagoslovite me, da bo moja pot vesela in srečna. Tudi jaz te prosim, blagoslovi našo župnijo, da bomo srečni kristjani in da se bomo nekoč vsi zveličali. Molimo.
O Bog, ki si z milostjo Svetega Duha srcem svojih vernih vlil darove ljubezni, daj bratom in sestram, ki zanje prosim Tvojega usmiljenja, dušno in telesno zdravje, da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznijo vršili po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, naj pride na vas in na vas vedno ostane. Amen. Bratje in sestre, slovesnost nove maše je praznik hvaležnosti Bogu, ki pošilja delavce na svojo žetev. Zato ga z veseljem in zaupanjem prosimo. Nebeški Oče, prosimo te za našega papeža Frančiška, za naše škofe, duhovnike, redovnike in redovnice, da bi bili resnična luč sveta, ki sveti v temi in ob kateri vsi ljudje lahko najdejo pot k tebi. Nebeški Oče, prosimo te za vse letošnje novomašnike in diakone. Uliva jim vere, upanja in ljubezni, da bodo v iskrenem veselju zvesto hodili za teboj. Gospod, po duhovnikovih rokah prihajaš med nas kot kruh večnega življenja in obdarjaš naše srce s polnostjo in mirom. Prosimo te, da bi v nas rasla ljubezen do tebe. Nebeški Oče, na priprošnjo svetega Jožefa pomagaj našim družinam, da bo tvoja navzočnost del njihovega vsakdana in naj jih čuva tvoja roka. Nebeški Oče, prijatelj vseh, ki te iskreno iščejo, odpiraj srca mladim, da bodo spoznali in sprejeli tebe, ki si resnica življenja. Nebeški Oče, podeli vsem ranim duhovnikom, sorodnikom, dobrotnikom in dobrotnicam cerkve, vsem bratom in sestram, ki so se že ločili od nas, večni pokoj in nemiljivo srečo v svoji ljubezni in slavi. Nebeški Oče, Tvoja družina smo, Tvoji učenci in prijatelji. Usliši naše prošnje, da bomo živo čutili Tvojo naklonjenost, to te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Oh.
Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni sprejme to mojo in vašo daritev. Nebeški Oče, sveti Jožef je zvesto služil tvojemu edinorojenemu sinu, ki ga je rodila devica Marija. Naj tudi mi s čistim srcem služimo tvojemu oltarju, po Kristusu našem Gospodu. Gospod z vami. Našemu Bogu. Spodobi se i pravično je. Res se spodobi in je pravično, primirno in zveličavno, da se ti vidno in povsod zahvaljujemo. Gospod sveti Oče, vsemogočni i večni Bog, občaščenju svetega Jožefa te poveličujemo, slavimo in hvalimo. On je pravični mož, ki si ga dal za ženi na deviški Božji materi, zvesti in modri služabnik, ki si ga postavil za poglavarja sveti družini. Kakor Oče je varoval tvojega, moči svetega duha spočitega edinorojenega sina, Jezusa Kristusa, našega Gospoda. Po njem tvoje veličastvo hvalijo angeli, molijo in svetem spoštovanju, slavijo vsi nebeški zbori. Prosimo, sprejmi z njimi tudi našo hvalnico, ko zaupno pojemo. Vsemogočni Bog,
resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo. Naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Moja smrta znanja mnogo svom, in moja zajemnje spatimo, dokler ne pride sami. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja Tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas svetim duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. On naj nas napolni za večno daritev, spopodni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi. Najprej s preblaženo devico Božjo Materjo Marijo, njenim ženinom, svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj vir in ljubezni na zemljski poti svojo cerkev, svojega služabnika, našega papeža Frančiška, našega škofa Stanislava, ve škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike, cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj prošnje te župnije, vseh nas, ki smo tukaj dobri oče, te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno svoje kraljestvo, naše rajne brate in sestre, naše člane župnije, dobrotnike in prijatelje, naše starše in vse, ki jih imamo v srcu in so zaspali v tvoji milosti ter se odločili iz tega sveta. Upamo, da bomo z njimi tudi mi večno uživali tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deli svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu,
občinstvo svetega duha, vsa čast in slava na vse vike vikov. Amen. 30 let je minilo, kar sem skupaj s enim bogoslovcem pripravljal podobno slovesnost nove maše. Med pripravami sva neko popoldne skočila tudi do njegovih staršev. Živeli so v hribih, v razmerah, ki so bile celo za tiste čase več kot skromne in obožne. Starša, oba zgarana od kmečkega dela, sta naju vesela sprejela in mati, vsa sključena v dve gubi, naju je postregla s tistim, kar so premogli, z domačim jabolčnikom in Albert keksi. Pogovarjali smo se, seveda tudi o sinovi novi maši, ki se je hitro bližala, ter o pripravah in skrbeh, ki so s tem povezane. Sredi pogovora pa se je mati obrnila k svojemu sinu, ga milo pogledala in mu rekla: "Veš, Joško, jaz ti pa ne bom mogla ničesar dati za novo mašo, bom pa molila zate." Dragi bratje in sestre, verjamem, da ste mnogi med vami veliko molili za našega novomašnika in sad teh molitev občutujemo danes tu za oltarjem vaše župnijske cerkve. Naj ostane tako tudi naprej, kajti največ, kar mu lahko damo kot popotnico za duhovništvo, je naša molitvena skrb in podpora. Skupaj prosimo, da bi bil vedno dober in svet duhovnik. Vsega hudega vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, na dan vstajenja si svoje učence pozdravil: "Mir vam bodi." Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. Predragi, Gospodov mir, to je najlepše voščilo, ki ga bo novomašnik odslej naprej pri vsakim maši voščil vsem navzočim. Gospodov mir, to je mir, ki ga svet ne more dati. To je mir, ki je deležnost pri Jezusovem življenju. Vse duhovnikovo življenje
je pravzaprav posredovanje tega gospodovega miru, tako oznanjevanje Božje besede, tako delitev zakramentov, tako še posebej spovedovanje, pa tudi z vsem svojim življenjem oznanja Kristusov mir. Vsi mu želimo, da bi se tega miru res posebej držala Božja milost, ki bo vplivala na ljudi in jih vodila Kristusu. Znamenje, da novomašnika pri tem podpiramo, si podajmo desnice. Jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo. Oh,
Molimo. O Bog naš Oče, ob spominu svetega Jožefa si nas nasitil s hrano z tega oltarja, ohranil nas svoje darove in nas vedno brani in varuj, ker smo tvoja družina, po Kristusu našem Gospodu. Sedaj pa se lahko vsi usedete in povabim gospoda novomašnika Primoža, da to da svojo zahvalo. Ta teden sem prebral eno lepo misel, Facebook mi jo je ven vrgu na začetku, ko sem ga odprl, in sicer, da ima Bog dve bivališči. Eno so nebesa in eno je hvaležno srce. Ker verjamem, da imate tudi vi hvaležna srca, predvsem pa tudi jaz ob tem dogodku, bi rad podal nekaj zahval. Najprej se želim zahvaliti staršem. Hvala, ker ste bila odprta za življenje, ker sta me sprejela, skrbela zame, me vzgajala in usmerjala. Brez vajnega zgleda danes ne bi stal na tem mestu. Zavedam se, da sem bil tudi naporen otrok, zato se vama tudi z tega mesta opravičujem. Zahvaljujem se obema bratoma, Tomažu in Martinu, za vsa skupaj preživeta leta, za vse lepe trenutke, ter tudi za vse norčije in neumnosti, ki smo jih počeli skupaj. Naj vse to ostane v našem lepem spominu. Želim se zahvaliti tudi starim staršem, ki jih danes, na žalost, ni več med nami, verjamem pa, da nas spremljate z nebes, se veselite in prosite Boga zame in za vse letošnje novomašnike. Zahvaljujem se tudi Darinki in Filipu ter družini Kavše, kjer sem se mirkal, vsem sorodnikom, sosedom, prijateljem, znancem, vzgojiteljicam, učiteljem in učiteljicam. Vsi ste vplivali na moje življenje in vzgojo in zato sem vam iz srca hvaležen. Velika zahvala gre očetu naše župnije, gospodu monsignorju Jožetu Kastelicu, ki me je z zakramentom svetega krsta sprejel med Božje otroke, me vzgajal in spremljal na duhovnem odraščanju vse do Birme. Gospod Jože, hvaležen se vam tudi za čudovito in pestro pridigo danes in mislim, da nam bo ostalo globoko v spominu. Hvaležen sem tudi zdajšnjemu župniku, gospodu Juriju Zadniku. Juri, hvala, ker si me pospremil čez prag semenišča. Hvala za vse molitve, pogovore in spodbude. Hvala tudi za vso pomoč pri pripravi tega novomašnega slavja. Jože in Juri, oba sta lep zgled duhovnika, dobrega pastirja, ki skrbi za svoje ljudstvo. Upam, da bom vajen zgled vedno imel pred očmi, tudi ko mi Bog daj morda težko. V spomin na to novo mašo vam podarjam belo štolo, ki je glavni simbol duhovniške službe. Naj vaju spremlja za ta dogodek in spodbuja k molitvi. Rad bi se zahvalil tudi vsem tukaj prisotnim duhovnikom in tudi ostalim, ki jih danes ni z nami, predvsem pa mojemu duhovnemu spremljevalcu Franciju Mikliču. Franci, hvala, ker si poslušal vsak mesec moje probleme in jamranje in kljub temu nisi izgubil zaupanje vame. Zahvalil bi se tudi vodstvu semenišča, danes je tukaj prisoten naš prejšnji rektor, gospod Roman Starc, in vsem bogoslovcem, s katerim sem preživel teh 6 let. Hvaležen sem tudi vam, za vas, dobri prijatelji in prijateljice, ki ste mi vsa ta leta stali ob strani, me podpirali in spodbujali. Ravno vi ste mi pomagali ohranjati smisel za humor, pa tudi moj občasni sarkazem.
Posebna zahvala pa gre vsem, ki ste molili zame in molite še vedno za nove duhovne poklice. Hvala vam za vse vaše molitve, prošnje, za darovano trpljenje in bolečine. Brez molitvene podpore in zaledja ne bi bil sedaj tukaj, kjer sem. Vi vsi, ki molite, ste kakor Mojzes, ki je molil, dokler se je Jozue boril na polju. Ohranjajte to. Hvaležen sem tudi vsem sestram redovnicam, sestri Metki Špindler, sestram Klarisam in sestram Korpus Christi za vso molitveno podporo in ostalo pomoč. Hvaležen sem vsem vam, ki ste kakorkoli sodelovali pri pripravah tega slavja in pogostitve. Ne bom našteval imen, da slučajno koga ne pozabim. Hvala ceremonjerjem Anžetu in Boštjanu za vso skrb in koordinacijo. Hvala vsem petim duhovnikom, ki so vodili duhovno pripravo. Hvala vsem, ki ste pekli pecivo, postavljali mlaje, poskrbili za okolico cerkve, pletli vence, postavljali šotor in klopi. Hvala občini Ivančna Gorica in gospodu županu za vso pomoč, pa tudi gasilcem za vso skrb. Hvala krasilkam, pritrkovalcem, ministrantom, bravcem in vsem, ki ste sodelovali pri tem bogoslužju. Hvala tudi gospodu doktorju Zupančiču za vso pomoč in zdravstvenemu domu Ivančna Gorica. Nisem pozabil. Hvala vam, pevci in instrumentalisti, ki ste tako lepšali današnji dan. Mislim, da si vsi našteti, ki so pomagali, zaslužijo en velik aplavz. Na koncu pa imam še eno prošnjo oziroma izziv za vse Ivančane. Pa me zanima, če sprejmete. Sprejmemo. Tako. Prosim vas, da molimo za nove duhovne poklice v tej župniji. Ko smo v tem tednu obiskovali sestre po samostanih, ki so zaprte, za klozurnimi ograjami, sem v enem samostanu izmed vseh obiskanjih dejal, da bi rado čakal vsaj še tri nove maše v Ivančki župniji. Verjamem, da z našimi skupnimi molitvami in z Božjo pomočjo bomo to lahko izpeljali. Boh lone vsem. Zdaj pa vabim župana občine Ivančna Gorica, gospoda Nadušana Strnada, za kratek pozdrav. Najprej en prav lep pozdrav vsem, ki ste prišli v Ivančno Gorico od blizu in daleč in seveda najbolj prisrčen pozdrav našemu novomašniku Primožu, ki nam je tako polepšal te dni in tudi današnjo nedeljo. Štejem si v posebno čast, da se lahko v imenu občine, iz katere izhaja novomašnik, da lahko v imenu občine se zahvalim in čestitam novomašniku Primožu za ta imeniten korak, ki ga je naredil v življenju, ne samo zase, ampak tudi za vse nas. Krščanska vera je v občini Ivančna Gorica v vseh župnijah izjemno živa, ima globoke korenine. Še posebej sem vesel, da zelo dobro sodelujemo z vsemi župnijami, s samostanom in globoko verjamem, da je zaradi tega izjemno dobrega sodelovanja na nas dobro in lepo gleda tudi Bog in da zaradi tega imamo uspehe, s katerimi se lahko pohvalimo in da se pravzaprav prebijamo vsako leto med najbolj razvite slovenske občine. Ne gre samo za besede, gre za resnično povezovanje in sodelovanje vseh, ki želijo tej občini dobro. Jaz samo želim,
da bi tako sodelovanje posnemala tudi širša skupnost, tudi morda tudi celotna država. Na novomašnika Primoža sem postal pozoren, malo bolj pozoren, kmalo potem, ko sem postal župan. Pred veliko nočjo sem prejel čestitko z jasnim sporočilom, da je Bog umrl in da je Bog vstal za vse nas, tudi zame, ki vodim občino Ivančna Gorica in ki sem odgovoren pravzaprav za vse, kar se tukaj dogaja. In tako voščilo, tako sporočilo sem prejel še vsako leto do letos, vsake praznike do letos. Primož, hvala ti za to. Tebi pa od danes naprej te bomo malo manj verjetno srečevali v Ivanški cerkvi, v kraju Ivančna Gorica, čeprav si zapustil, čeprav mlad, izjemen vtis na vse nas. Želim pa ti, da kodrkoli te bo pot vodila, kamorkoli te bo Bog poslal, širiš to dobro energijo, to mladostno navdušenje med ljudi in jim pomagaš tako, kot si nam pomagal. Mi pa se bomo te spominjali z veseljem v molitvah in tudi z kakšnem na zdravje ob tvojih uspehih. Hvala in srečno. Hvala lepa gospodu županu. Gospod Novomašnik bo v imenu svetega očeta Frančiška podelil blagoslov s popolnim odpustkom vsem tukaj navzočim, ki so resnično skesani, so opravili sveto spoved in prejeli sveto obhajilo. Prosite Boga za svetega očeta Frančiška, za našega nadškofa Stanislava in za sveto mater cerkev, ter si prizadevajte, da boste v popolnem občestvu z njo živeli sveto življenje. Gospod z vami, molimo. Samogočni in usmiljeni Bog, pomagaj nam in usliši prošnje zbranega ljudstva. S ponižnim srcem te prosi odpuščanja grehov in pričakuje tvojega blagoslova. Podari nam bogatstvo svoje milosti, da bomo živeli po tvoji volji in dosegli večno srečo po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo v miru. Amen.